Dobar dan, kako gre? Nadelja bi o evangeliju o gluho nemam, pa me je precej nagovoril, pa sem mislil, mogoče bi kakšna misel tudi vam bila koristna v tej zvezi. Na misel mi je prišla primerjava, kakšna bi bila primerjava med rožnim vencem in slušnim aparatom. Oba pravzaprav pomagata slišati. Slušni aparat pomaga pri telesni naglušnosti, rožni venec pa včasih pri socialni in še bolj pri duhovni naglušnosti. Pa naj malo razložim. Hudo je, če je kdo naglušen zaradi bolezni ali ostarelosti ali kakšne nesreče. In je pomembno, da smo do drugega pozorni glede tega, če ima kdo kakšno težavo, kakor je bilo v evangeliju. Iz Markovega evangelija smo brali v nedeljo 7. poglavja od 31. do 37. vrstice in je bilo tam rečeno, kako so privedli nekoga, ki je bil, samo privedli gluhega, ki je tudi težko govoril, se pravi, njegovi prijatelji so bili ali pa sorodniki, ki so bili občutljivi, so imeli posluh za tega človeka. Socialna naglušnost, družbena naglušnost je hujša pravzaprav od telesne ali pa drugačne vrste naglušnosti, ko recimo pride do kakšne zamere ali pa ko ne verjamemo nekomu, pa nas se enostavno zapremo pred njim. In so cele knjige tečaj o tem, kako recimo zakonca naj bi ponovno si pomagala k temu, da bi začela spet slišati drug drugega, ne bi preslišala. In so lahko hude bolečine, hude rane nastajajo zaradi tega, ker se preprosto ne slišimo. Hudo trpljenje. Hudo je pa tudi, če ne slišimo Boga, seveda njegovih navdihov. Bistveno smo povezani z njim, potem že, da smo ustvarjeni, da smo in on želi navezati stik z nami. In če ga ne slišimo, je to zelo hudo za njega, pa še bolj za nas. Tako da rožni venec je pa ena taka preprosta molitev, ki nam pomaga, da začnejo neke stvari, ki so v nas, prihajati na dan. Kajti v bombardiranju različnih glasov in novic in vsega tega zunanjega, morda na tiste stvari, ki so v nas, pozabljamo, pa ne samo pozabljamo, ampak tudi ne pridejo na dan. Zato nam rožni venec pomaga slišati, molitev nam pomaga slišati, Božje navdihe nam pomaga slišati to, kar se v nas dogaja, tudi v naših medosebnih odnosih. To lahko povem čisto iz osebne izkušnje, ko vem na sprehodu včasih in molim zraven rožni venec, so stvari, ki se čez dan dogajajo ali pa ki so mi ostale nepredelane, nepremišljene, nerešene, prihajajo na dan in jih lahko v molitvi izročam in je to velika pomoč za neko tako uravnovešeno življenje, bolj uravnovešeno. Vam priporočam tale odlomek, ki je zelo posrečen, kajti dostikrat smo gluhi in marsikdo govori, ne pa posluša, pa vendar imamo dve ušesi pa ena usta, da bi več, dvakrat več poslušali, kakor pa govorili. Vse dobro in na veselo slišanje in kakšen odmev. Nasvidenje.